Jutro. Evo, mene ste ljudi jutro. Ti trenam u grevanju. Naravno, stajem da vam čiste. Danas je praznik, prema zgo, nega niti na pas, da smo svi bili zelo podobni, en drugmu. Ampak, sigurno ste počeli vidimo malo več, kot je bilo potrebno, zato bomo danes naredili eno bolj tako intenzivno vadbo, da se bomo mečkan zatihati, pa da bomo sam vsakakšen košček potice eliminirati. Če še to zdaj reči, se nam pridružil, bomo še malo počakali. Drugače pa danes teča ni tabata, če ste že kaj slišali. Tabata je oblika vadbe, pri kateri s časom definiramo, koliko časa bo pač vadba trajala. Pozitivna lastnost tega oblika vadbe je to, da lahko znotraj te časovne kapsule vsakdo v sebi in svoji zmožnosti prilagodi intenzivnost. To se pravi, v nekem določenem časovni enoti bo nekdo naredil 3 ponovitve, nekdo, ki je pa bolj pripravljen, pa 30. Skratka, zato v eni vadbeni enoti lahko poskrbimo za različno pripravljene posameznike. Vas kar povabim, pa bomo kar 15 minut, pa bomo kar intenzivni, tako da eliminiramo vsaj kakšnega jajčka odveč, pa ospotice, več pa ne bomo uspeli 15 minut tak narediti. Pa bomo začeli, se bomo z ogrevanjem, zdaj čist mečkaj, da dvignemo telesno temperaturo, verjetno smo vsi izposle, da se malo segrejemo, pa bomo pa točno povedal, kako bomo danes tole izvedel, pa v akcijah. Tako da dajmo. Začnemo čisto ogrevanje, pa gremo zdaj 5 predklonov, 5 zaklonov. Jaz sem se malo že prej ogrel, ker mi paše, sem čisto zjutri. Gremo tole, ponovimo 5krat, 2, 3. Danes mi je Hana naročila, da vas moram malo bolj zmatrati. Sem jo posebno navodila od njim, zato ker v petah ste bili malo bolj zmerni. Pa veš, kar dvigneš, veš v stran. Drugo. Pa gremo sam predklon, držiš. Čutiš razteg zadi. Pa gremo iz predklona. Če tudi držimo, pravi hrbet. Že vse poznamo, že vse to smo delali, se prijme za prste, vidnaš, pa gremo še enkrat ponoviti, še enkrat vidnaš, pa bomo zdaj naredili z tega samo 5 očipov, sadiš, samo 5 očipov, šivaš, 4, 5, pa se poklepneš na tleh, eno nogo, pa še pritisneš bok na drej, se še vsedaš, še stegnemo zadnjo stegna. Vsi naši, če kdo ne ve, vsi naši treningi so tudi na spletni strani lidl.si pošiljnica Vitalnica ali pa na YouTube kanalu. So zelo lepo urejeni, tako da tudi daj, če vas prime, da bi migali, pa ne veste kaj pa kako greste, kje, v različnih tematikah vse najdete. Od gibljivosti, vaj za moč, z različnimi pripomočki, ki jih imamo doma, tako da lahko vsak do najde nekaj zase. Skratka, ni izgovor, da niste vedel, kaj pa kako. No, nema še na kolena. Naredimo mačko kamelo petkrat. Razgibamo hrbet. Upam, da ste vsi naši redni gosti tukaj ostali danes, da vas ni tole praznično vzdušje malo polegalo. Zdaj da vam povem kaj pa kako. Imamo 2 sklopa po 4 vaje. Vsak sklop bomo šli 2x6 na časovno enoto.
Da vam pa samo pokažem vaje iz prvega sklopa, vi se mogu vedeti, da bomo potem lahko šli hitro čez. Prva vaja je ustajanje. Crk, crk, ustaneš. Gremo spet nazaj, ustaneš. To je prva vaja. Potem imamo druga vaja. Zapiranje knjige, odpreš, stisneš, odpreš, stisneš. Druga. Tretja so izpadni praki. In sicer bomo šli izmenično. Zdaj, pa kar ne, akcija, to je tretja, in pa plezalec je četrta. Si spet v pohodu na roke, ena, dva, tri, šibaš. To se pravi, te štiri vaje bomo šli in sicer po 30 sekund vsako vajo, vmes imamo 12 sekund pauze. V en sklop, več kot daljša pauza, še en sklop. Te pa samo, da naštimam na tole uro, pa bom ne dal, da bomo vsi videli. Piskal bo, pa vam bom jaz tudi vmes povedal, kaj pa tako. Evo, imamo 7 sekund, da se pripravimo, če še kdo ni. To se pravi, začnemo z ustajanjem. Naslednja vaja so, pa imamo knjigo, izpadni praki in pa plezalce na tleh. Dva kroga, kar naporno. Navodila. Vsak dela po svojih zmožnostih. Če ne moraš, če boš naredil v 30 sekundah samo 3 ponovitve, super. Ampak probaš se pa potruditi čim bolj, daš čim več od sebe. To je to. Ok. Pa gremo. No. Imamo. To. Smo. Akcija. 30 sekund. Ritem, bok dihaš. Evo. Pauza, 12 sekund. Upam, da se vid, se poležeš na hrbat. In gremo za zapiranje knjige. Tisti, ki ne morete, ni treba čist doseda. Gremo. Fajn.
zadihaš, energijski sistemi se vzpostavijo, pa leti. Izkoristimo še teh 10 sekund, potem imamo zdaj enak krok, kot se razumemo. Kaj pripravaš, imamo spet ostaje. Vemo, da štibaš. Počepe, šivamo, akcija. Evo,
Dotakneš se tal, gremo. Pravo hrb, šivajo nove. Vsakič stegneš. Zdaj, kad delamo hitro, ne, da se trudimo biti hitri, to ne pomeni, da delamo površno. Stiskaš.
In zadnja vaja danes, zadnja. Gremo na pola ti. Štikaš, to se pravi, če ne gre, greš na kolena. In tudi to ne gre, držiš v plenku, samo trup, samo držiš. Ali delamo. Delamo. Odlična vaja. Dela cel trup, ramenski obroč. Spodrsta. Bravo, če ste šli vse to čez, malo tako čestitam, zaploskaj si. Sem se kar vrnk urostil za šlico. Ok, to je bil današnji trening. Takšen trening je predvsem pomemben, predvsem super, takrat, kada imate malo časa, pa hočete v relativno krat času narediti čim več. Ne? Tudi videli ste, koliko smo v bistvu vse skupaj trajali 15 minut, koliko smo dvignili telesno temperaturo, pulsa. Ne? Orang smo se vrosili, jaz se ponavadi ne toliko hiter, pa sem zdaj kar močno vse. Ne? To je v bistvu energijsko kar precej potraten trening, tako da, če veste take vaje čez, ste dnevno telovadbo odkljukali. Tako da, če imate zdaj čas, tisti, ki vam je bilo mogoče malo premalo, greste še enkrat vsak trok čez, pa bo tole že res super, super trening. Če se je kdo mogoče vmes zgubil, če je bil kdo čist nov, če so mu te stvari nove, naj si pogledam vse naše videe, vsi so objavljeni na Lidovem Facebooku, na Lidovem YouTube kanalu in pa na lidl.si/košeljnica, košeljnica, vitalnica, ki greste lahko čez vse vatve. Tudi s Haro sva se dotaknila, tudi sva probala vas prek teh videov čim več naučiti, tako da sva tudi razložila, kaj je pri kakšni vaji pomemben. Skratka, tudi če ste čist začetniki, imate tukaj super navodila, kaj pa kako. Tako da, hvala za danes. Jutri imamo pa na sporedu vaja s stolom. Tist, kaj se da narediti s stolom, da za počepe, za zgoren del, različne oblike, za različne tipe ljudi, različne poprave. Tako da, hvala in pa uživite še naprej v lepom prazničnem ponedeljku, pa ne pretiravajte z izkušnjo. Čau!